Jaz moram povedati, da smo z občinsko upravo zelo aktivni na vseh odborih, da skušamo predvsem v tistih točkah na samih odborih čim več stvari pojasniti. Seveda so bile pa točke vezane tudi na zunanje sodelavce. Danes obravnavali smo osnutek odloka o občinski upravi, potem je bil predlog odloka o komunali. Skratka, zelo pomembna področja, ampak jaz sem vesel, da je vse sprejeto. Seveda so bila dodatna tudi vprašanja, ker vsi svetniki jasno niso na vseh odborih in potem še tista pojasnila pojasnimo tako mi z občinsko upravo in pa seveda zunanji sodelavci, ki so nekateri pripravljali pač te odloke. Mi smo sprejeli tudi ene dva pravilnika, ki so zelo pomembna o menjavi stanovanj in pa dodelitvi bivalnih enot. Tako da res skušamo delati transparentno, da je sledljivost od začetka postopka do konca. No in res sem vesel, no, ker je danes bil tak občinski svet, da je potrdil praktično vse moje predloge. In se mi zdi, no, da je to zelo dobro sodelovanje, predvsem že na odborih. No, podano je tudi poročilo o izvrševanju proračuna občine Radovljica v obdobju 1.1. do 30.6. Ja, tukaj moram povedati, no, da zaradi novega, to se pravi zakona dopolnjenega za javno naročanje, z kar nekaj stvarmi zaostajamo, torej predvsem iz razloga, ker je bilo treba sprocesirati javna naročila. Nekaj bomo še, ker je še kar nekaj časa do konca tega leta, postorili, predvsem je trpel ta gradbeni del, predvsem, ki se je nanašal tudi na krajevne skupnosti, ampak sem prepričan, da bomo prinesli to noter. Seveda smo bili pa tudi zadovoljni, ker smo veliko projektov zaključili oziroma so v fazi zaključka, predvsem lahko povem komunalna infrastruktura v Kropi, gre k koncu, potem Hraše-Ledevnica, ki je izrednega pomena za našo občino kot strateško pomembnega vodovoda. To so bili veliki projekti, tudi veliki zneski. Vse ostale stvari so pa potekale, ker smo tudi energetsko sanirali šolske objekte, torej osnovno šolo v Lescah, tudi take manjše stvari, ki so zelo pomembne in ki bojo prihranile tako na področju energetike in pa seveda prijaznosti teh naših objektov, ki se bo lahko pohvalim zdaj, da res v zadnjih šestih letih smo ogromno sredstev ravno v otroško varstvo, osnovnošolsko izobraževanje in sem vesel, no, da je posluh tudi svetnikov na tem nivoju, kajti ti otroci nas bodo enkrat, nas starejše, živeli.